Zaradi napovedane odprodaje deleža občine Postojna v družbi Postojnska jama se je oglasilo društvo 23. april. Prodajo so zapisali, je napovedal župan Jernej Verbič, čež da to zahteva računsko sodišče. Kot pravi društvo pa računsko sodišče ne zahteva prodaje deleža, ampak prenos na občino in ukinitev družbe Postojnska jama d.o.o. O zadevi sploh ni odločal občinski svet, vse skupaj pa je potekalo brez javnega razpisa. Zasebni družbi je občina dala soglasje k zadolžitvi, ne da bi ta izkazala, kako bo iz neproračunskih virov dolg odplačevala. Društvo 23. april napovedani potezi občinskega vodstva nasprotuje. Če se bodo aktivnosti za prodajo nadaljevale, napoveduje, se bo poslužilo vseh pravnoformalnih možnosti, da prodajo, ki ni v interesu občanov, prepreči. Župana tudi poziva, da predstavi ob ustanovitvi družbe Postojnska jama d.o.o. sprejet poslovni načrt, ki predvideva vire za odplačilo dolga. Spomnimo, da na občini na vprašanje o prodaji občinskega deleža odgovarjajo. Župan Jernej Verbič je zaradi mnenja računskega sodišča in zahteve za predložitev odzivnega poročila v nasprotju z lastno voljo in voljo tistih, ki so pri zavarovanju javnega interesa sodelovali, v osnutku proračuna za leto 2013 predvidel prodajo kapitalske naložbe v Postojnski jami. Občina Postojna je že spomladi vložila ugovor na predlog revizijskega poročila, na končno poročilo pa nima pravnih sredstev. Rok za predložitev odzivnega poročila je 90 dni od prijema revizijskega poročila. Nadaljni koraki pa bodo odvisni od odločitve občinskega sveta občine Postojna.